Lepo pozdravljeni. Kljub prazničnemu vzdušju ali pa morda ravno zato se na Koroškem zvrstil prenekateri dogodek, o katerem vas seveda želim tudi sama obveščati. No, da začenjam z javnim natečajem, ki ga je razpisala mestna občina Slovengradec. Gre za prosto delovno mesto in sicer direktorja občinske uprave. Vse razpisne pogoje boste našli na spletni strani občine, torej mestne občine Slovengradec. Žal jih drugje nisem zasledila, sem pa seveda na to temo spregovorila tudi županu mestne občine Slovengradec. Prisluhnimo. Torej na, tudi na internetu in seveda torej na splošno je bilo moč prebrati, zaslediti, da iščete direktorja občinske uprave. Torej, sva že govorila ne nazadnje o tej temi pred časom. Imate sami kakšnega favorita oziroma zakaj je zdaj ta razpis zunaj? Ja, razpis je bil pričakovan. Takrat, ko mi je prejšnji direktor ponudil odstop, že takrat sem imenoval vršilko dožnosti in ker pa je bil to čas pred volitvami, razpisa takrat nisem izvedel. Zdaj seveda je tudi minilo 2 meseca in ta razpis torej je pričakovan. Še v tem letu sem obljubil, da bo izveden, zdaj je zunaj. Glede na to, kakšen bo odziv, kakšni bojo kandidati, ki se bojo prijavili, pa bom potem tudi izbral novega direktorja. Imenovana je komisija, ki bo pregledala vloge, vodila izbor in mi predlagala tiste, ki se jim bojo izpolnjevali pogoje in bili najprimernejši. Trenutna VD direktorica občinske uprave je tudi ena izmed potencijalnih kandidatk? Z gospo Aljo Primožič se pogovarjamo o tem, ali se bo prijavila ali ne, to je odločitev bolj na njeni strani. Vsekakor bo se v tem odločila ona in verjetno pa se bo tudi z mano posvetovala. Pa bi jo favorizirali? Zaenkrat še ne poznam drugih prijav. No pa še to, razpis za delovno mesto, direktor občinske uprave, se zaključi 5. januarja, seveda leta 2015, tako da imate vsi zainteresirani še vedno nekaj časa. Pa morda še to, do danes je prispela le ena prijava. V teh predprazničnih dneh je župan mestne občine Slovengradec, če smo za trenutek še vedno pred njemu, pripravil kar 2 novoletna sprejema. No, enega za predstavnike javnih zavodov, gospodarstvenike, kulturne in športne delavce, ter drugi sprejem za nas novinarje. Prvi je potekal v Mladinskem kulturnem centru, ki je pokal po šivih, no drugi pa je potekal v Čajnici Peč, kjer se nas je udeležilo oziroma odzvalo slabih 10 novinarjev. Ob vinu in kanapejih je župan vsem nam novinarjev torej predočil povzetek letošnjega leta ter podal napovedi za leto 2015. Se lahko gledam, ko sem zdaj njim slabo. Če odmislim tiste neuspehe na 8. javnem pozivu za razvoj regije, kjer je pač resen madež na našem delu, ki bomo težko sanirali, čeprav smo zdaj šli v ta upravni spor, to nič ne pomaga, zgubili smo. Je bilo drugače, ker urejeno, da smo v bistvu z nizkim proračunom za zadnjem rebalansom. Je proračun, ker je prišel na nivo 2.7 ali 2.8, tam nekje. In smo s tem proračunom kljub temu veliko investicije speljali. Predvsem na cestnem področju, mislim, da je bilo rekordno število kilometrov. Tudi na področju vzdrževanja veliko. V šolstvo vrtci smo pač se lotili potem sami tega projekta sanacije vrtca na Majstrovi. Predobili smo 4 oddelke po razmeroma ugodni ceni, 100 tisoč evrov na oddelek. In nekaj manjših investicij je bilo z področja učinkovite rabe energije na razborju, ošme klavžo. Manj bomo lahko naredili v letu 2015, kar se tiče investicije v družbene dejavnosti. Ostalo pa, kar se tiče teh vrtcev, ki so zdaj izpadli leto zaradi tega projekta, ki ni bil uspešen, smo zdaj spet dali v proračun za načrt razvojnih programov, zagotovili smo vire in bomo s tem nadaljevali. Če bomo dobili bodisi na razpisu za učinkovito rabo energije ali pa pri morebitnem 9. javnem razpisu. V prvi polovici tega leta 2015, da pripravimo to trajnostno urbano strategijo, na tej podlagi pa bomo, torej s to strategijo, bomo prepoznali te ukrepe za prenovo mesta in se nadejamo okrog 6 do 7 milijonov iz tega programa. Možni so vsi programi revitalizacije, kulturne dediščine, športnih, teh javnih zelenih površin, rekreacijskih.
tudi poslovne cone in podobno. Vse to je možno spraviti v te vsebine, kar nam je zelo na roko, tem, da pač tisto, kar bomo krili z drugimi razpisi, to kot recimo poslovne cone pa inkubatorje, to lahko mi krijemo z drugih prednostnih časi iz operativnega programa. Tu bomo se bolj pomenili, bomo strategije, neposredno bomo pa koristili ta denar le za tiste stvari, ki jih ne bomo mogli spraviti v druge razpise. Torej, odkup starih stavb v mestnem jedru, pa njihova obnova, morda tudi kakje opuščene cone, če se ne bojo lastniki prej že sami šli v neke sanacije, tako da recimo se zdaj znovu opremo zgodilo. Potem ta javni prostor, rekreacija, športni park, dogradnja, pa kakje dodatne ponudbe, morda v tem športnem parku še kakva pokrita vadbeno igrišče z pokrit bazen ali pa zimski bazen, ne. Občinsko upravo preselimo iz Rotnoturna, morda nazaj tam upravno enoto, ki bi se pač ustrezno nadgradila s temi starimi deli. V Rotnoturnu pa bi uredili tak močnejši pokrajinski muzej z vsemi zbirkami, ki so zdaj v depojih, bi se lahko na enem mestu predstavile. To bi bil regijski muzej, ki ga pač zdaj Koroška pokrajina nima. Vse pokrajine imajo, eno srednji muzej, mi ga nimamo. In seveda cel prostor bi tu dobo novo življenje z atrijem, z morda restauracijo ali pa vse kavarno, muzejsko pa kaj tako. To, v starih projektih pa tek že je znamo, kaj so še tiste naloge, ki pač moramo, da so pač voda, oskrba, kanalizacija, izraba tega komunalnega blata, tega predelava, pa sanacija deponije, mislinski dobrovi. Mi imamo še pol več problemov, ki jih je treba v enih štirih letih rešiti, to je Fiesa, partizanski dom, pa Prešivški dvor. Kaj bomo s tem, v tem trenutku še ni čest jasno. Treba doseči ten skupen dogovor z politiko, se pravi z občinskim svetom, kaj s tem narediti. A bomo mi se ukvarjali s turizmom, kar ni najboljše, ali bomo pač poiskali upravljavca, bodi se preko dolgoročne koncesije, ali pa bodi se preko neposredne prodaje. Zdaj pa se selimo v prvo osnovno šolo v Slovenjgradcu, kjer so gostili predstavnike hiše eksperimentov. Saj je tudi po mnenju gospe ravnateljice, torej gospe Murko, ravno znanje naše največje bogatstvo. Danes ste torej slavnostno otvorili projekt hišo oziroma hiška eksperimentov tudi na prvi osnovni šoli v Slovenjgradcu. Odkot torej pobuda, kje vidite pomen tega današnjega dogodka in morda kot začetek sami ste dejali odprite oči, odprite ušesa, dajte možgane na 220, torej znanje tisto, kar dejansko šteje. Točno to. Nekako se res zauzemamo, da bi otroke navdušili za učenje in povedali, oziroma dokazali, da je znanje tisto, kar je največji skriti zaklad in človekovo največje bogatstvo. To vsekakor delamo z različnih smeri in ena od teh poti je to, da smo povabili hišo eksperimentov, ki jim nekako podarjamo ob tem novem letu, ob teh prazničnih dneh, kot nek dar za njihovo delo in za njihovo pot, življenjsko pot za naprej. Se mi zdi, da je to lahko naše najlepše darilo otrokom, učencem. Res je in tudi otroci, kolikor sem sama opazila, so to z veseljem sprejeli. Dejansko resnično lep poklon. Kaj pa se bo danes torej dogajalo? Kakšni so ti eksperimenti? Morda ste sami že kaj obveščeni, kaj vse se bo torej dogajalo? Moram žal reči, da teh eksperimentov nisem brala torej, o tem, kaj se bo dogajalo. Je pa 60 eksperimentov, ki si jih bojo lahko učenci pregledali. Razporejeni so v dveh učilnicah, tako da bojo vsi učenci skozi te eksperimente lahko šli. Tukaj v avli pa se bo ta zgodiljeni dve veliki dogodivščini, ki se mi zdi, da nas tako bo ta verjetno spomnili na bradavičarko Harryja Pottera. Tako da si zelo želim, kaj videti to, kar se bo dogajalo.
Sicer pa ste tik pred otvoritvijo napovedali še en čudovit projekt, torej dali ste pobudo pravzaprav učencem prve osnovne šole, da razmišljajo, katero učno igralo, učilo pravzaprav potrebujejo v naravoslovni učilnici, torej učilnica, ki se nahaja zunaj na dvorišču. Odkot ideja in seveda iskreno iz moje strani odlična pobuda, no? Ja, gradimo v bistvu na tem, da tisto, kar učenci sami ustvarijo, do tega imajo tudi odnos. Tako se mi zdi, da je vedno, to je v človekovi naravi, ker pa bih rada zelo spodbudila k ustvarjalnosti, ker se mi zdi ustvarjalnost tisti največji človekov zagon, ki ga nosimo v sebi, pa ga včasih prehitro zatremo. A ne? To želimo spodbujati pri učencih, Sem si tako nekako namislila, a ne, da bi bilo pa zelo dobro, da bi učenci sami nekako si umislili neko učilo, neko igralo, ki bi ga s pridom potem zunaj v učilnici uporabljali, torej za igralo in hkrati tudi kot učilo. Da imamo ljudje v sebi vžgano željo po odkrivanju in po raziskovanju, mi je zaupal direktor Hiše eksperimentov, ko seveda tudi to, da je Hiša eksperimentov dobila podmladek in sicer Hiška eksperimentov, ter da se je rodila 9. oktobra 2014 in je dejansko Slovenski mobilni center znanosti. Izdelali so namreč množico manjših, namiznih, varnih ter predvsem atraktivnih eksperimentov. Torej, čisto nasplošno o hiši eksperimentov, kaj je pravzaprav hiša eksperimentov, koliko časa že ta projekt poteka in seveda kako to, da ste danes v Slovengradcu? Ja, torej, sama hiša eksperimentov je letos polnoletna postala, tako da se zdaj že lahko sama z avtom vozi na okrog in zaradi tega smo tudi začeli s tem projektom hiška eksperimentov, da potujemo po slovenskih krajih in za en dan šolo spremenimo v center znanosti. Kaj hiša eksperimentov je, to je kraj, oziroma rečemo inštitucija, ki se ukvarja z promocijo izobraževanja. To, kar hočemo doseči, je, da ljudje vzljubijo učenje, da jim učenje postane hobi, da niso zadovoljni s povprečjem, da niso zadovoljni z najkrajšo potjo, ampak da spoznajo, da je lahko učenje zelo zanimiva stvar in da ko vsak dan nekaj novega zveš, si tudi vsak dan bogatejši za neko izkušnjo. Izkušnje so pa potrebne, ker življenje je zaporedje problemov. In ti moraš te probleme se naučiti reševati. Nikoli nisi brez problema. Vedno, ko si enega naredil, te čaka nov. In ko začneš uživati v reševanju teh problemov, to ti pa ravno pomaga znanje pri tem, potem ti tudi življenje postane lepo. 11. decembra je na seji izvršnega odbora Judozveze Slovenije kot predsednik odstopil Bogdan Gabrovec, ki je Judozvezo Slovenije vodil kar 5 mandatov oziroma 20 let. No, Gabrovec je namreč postal novi predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije, s čimer je po 23 letih na samem vrhu, na čelu, če tako želite, zamenjal Janeza Kocijančiča. No, trenutno Judozvezo Slovenije vodi prvi podpredsednik, to je gospod Darko Mušič, no že konec meseca januarja pa bodo na skupščini izglasovali novega predsednika. Sicer pa sem se z gospodom Gabrovcem oziroma z 61-letnim Slovengračanom pogovarjala tudi sama. Če ostaneva za trenutek še torej malo pri splošnem, 50 let ste dejali, da se ukvarjate z judom. Dejansko vas moram poprašati, kaj je torej tisto, kar vas žene, da človek ne izgubi ljubezni torej v vseh teh 50-ih letih do pravzaprav ene in ta iste stvari? No, moram reči, da je to nekako tudi družinska tradicija. Že moja dva starejša brata sta kar nekaj let prej začela z tem športom. Moj drugi najstarejši brat je bil prvi nosilec bankovatnega pasa že davnega leta 60, kar pomeni, to je absolutna kategorija, zelo velik dosežek. In seveda morda ravno ta prepoznava, da ti šport lahko da eno drugo dimenzijo gledanja tudi na svet, na svojo osebno rast, je tisto, kar mene kot judoista 50 let žene naprej. Motivacija je pa znana. Koliko sem prej gledal svojega vzornika kot začetnika juda v naši družini svojega brata, tako zdaj želim in to mi je v enem delu družine uspelo, da moja dva otroka v meni vidita nek vzor ali pa
bi rekel, nekoga, ki je za tem jutnom začel na koroškem področju pred 38 leti. Eden največjih legend, to navajam vas dobesedno, prebrala sem namreč vašo kolumno, je dejal, se upravičujem, da si nasprotnikovi slabosti ne moremo pripisovati kot lastno zaslugo, da jih pa lahko izkoristimo za zmago. In da je to na nek način tudi moto slovenskega torej juda. Kaj ste pravzaprav s tem mislili? Ja, to je resnično. Ne? Vedno moraš pri sebi gotoviti, kje si. Ne? To, da ti analiziraš slabosti drugega, je sicer fajn, ne? Ampak nikoli ne smeš izhajati samo iz tega. Namreč, šport kot šport je že po naravi takšen, da kot recimo šah, ne? Kot mislim na igra, čeprav ga nekateri ne uvrščajo med šport, pa je šport, ne? Ker ima obmislenih potencijali tudi vse ostale gibalne, ker namreč ne možeš biti dober šahist, če tudi fizičnih vaj za to, da lahko tam 2-3 ure sediš za mizo, ne? In predvidevaš ne vem koliko neskončnih kombinacij. Je zgodba, ki mora biti prepoznana v športnem okolju, da pa to narediš iz svojega lastnega znanja in učenja. In seveda, analiziranje nasprotnikovih napak je dobro. Dobro je pa samo tako dolgo, dokler to prinaša razvoj in pa razvojni potencial pri samem sebi. Izkoriščati napako v tem kontekstu, da želiš, da nekdo naredi napako, ne, se pravi, to se pravi, da nekomu želiš slabo, ne, da želiš, da bi oni slabše trenirali kot ti, ne, je zelo slaba miselnost, ker ob takem razmišljanju ti tudi sam ne napreduješ. Je nemogoče, ne, ker če ni kvalitete na drugi strani, potem tudi sam ne moreš napredovati. Torej, kot rečeno, vaša nadaljna pot bo nekoliko drugačna. Ja, vse to, kar ste rekli, drži. No, tu se je postalo v izhodišče jedno temeljno vprašanje, ne? Zakaj je to še treba, ne? Ja. Na koncu koncev... V vseh 50 letih. To me zadnji čas se malo se to sprašuje, ne? Ampak nekako sem z kolegi, predvsem pa z timom, katerega je tako kot pred 20 leti v judo zvezi, te je bilo ustvariti že zdaj, prepoznal, da je nadaljevanje uspešnosti slovenskega športa predvsem v tem, da zdaj, ko so nastali novi dokumenti, nov nacionalni program v lanskem letu, nova strategija slovenskega športa v okviru olimpijskega komiteja in ko nastaja nov zakon o športu, da je to zdaj resnično moment, da to pot, katero še nismo končali, tako končamo ali pa vse tako poskušamo pripeljati do enega stabilnejšega konca, ali pa nadaljevanja tega, kar imamo zdaj zelo dobrih rezultatov, če bomo to dejansko naredili, kot smo napisali. Namreč, kaj se dogaja v slovenskem športu občasno? Ne? Da ob menjavah vlad prije do tega, da določeni direktori, zato ker se tudi šport hoče deliti na naše in vaše, poskušajo na nek način škodovati slovenskemu športu. To se dogaja, da se potem derogira kar naenkrat zaposlitev, ne vem, nacionalnih trenerjev se ukine za nekaj mesecev, potem se moramo boriti, oziroma smo se morali boriti, da prijo nazaj spet v sistem, ne, ker bi bil to dizarstvo za slovenski šport. Potem se zgodi, da enostavno ni več financiranja nacionalni pavljeni športni zvez, oziroma minimalno financiranje za delovanje, se pravi samih pisanj kot takšnih. In zgodi se recimo, da padajo sredstva fundacije iz, ne vem, ali pa rastejo iz 8 do 13, pa potem padajo na 10. V glavnem, ni stabilnega finančnega okolja. Stabilno finančno okolje je zato potrebno, ker ne moreš športa izvajati, če ni neke kontinuitete.
Zdaj pa k kulturi. Kulturno društvo RAUM je že od avgusta dalje vključeno v umetniški projekt Procesi, ki se s projektom osredotoča k odkrivanju in približevanju ustvarjalnega procesa in sicer skozi odprte tele in ne zgolj na končni izdelek, kot je to navada pri nekih klasičnih razstavah. No, k projektu je idejni vodja povabil dva koroška ustvarjalca, to sta Jure Markota, akademski kipar, ter vizualna umetnica Katja Fele. Zdaj pa prisluhnimo besedam idejne vodje. Torej, društvo je pravzaprav že od avgusta dalje vključeno v umetniški projekt Procesi. Najprej seveda, odkot potreba po procesih, torej po fokusu, ne zgolj na končni izdelek. Najprej bi jaz želel se zahvaliti turTV, ki vedno sporočate tudi od naši projekti. Hvala lepa tukaj. Vključeni nismo, no. Mi smo dejansko inicijatori tega projekta. Projekt, ki je nastalo iz želja spodbujati mladi koroški ustvarjalcev, spade pod tisti sklop tudi od društva. In dejansko ni klasična razstava, ker smo mnenje v projektni skupini, torej Jure Markota, Katja Fele in drugi sodelavci, so mnenje, da končni izdelek morda ni več dovolj močen za transportirati razne potrebe v naše družbe. Ni, da moramo zdaj eliminirati, torej uničiti ali izbrisati tisto končno izdelek, ampak menimo, da je čas, da morda poskusimo dodati umetniška praksa nekaj. No? In mi smo tu dejansko poskusili dodati umetnik kot na nek način socialen delavec, raziskovalni socialni delavec. Zaenkrat, mislim, smo to pol, sem rekel, dva ateljeja sta bila, pol sva delala ena publikacija, tista publikacija smo uporabili potem kot izhodišče, da gremo predstavljati našo način našega pristopa. Konkretno vas sprašujem, boste prihodnje leto nadaljevali s procesi, lahko smo opazili, da recimo tudi Koroška galerija likovnih umetnosti je videla recimo, da so procesi odprte tele recimo neka pomembna točka, vem, da nadaljujejo z drugim letom recimo z odprtim ateljejem, tudi recimo Ministrstvo za kulturo je še posebej torej razpisalo projekt odprtega ateljeja, bo torej to postala neka vaša stalnica, tudi v prihodnjem letu seveda. Ne morem reči, da ne. No. Na konc naše delovanje v društvu je pa ni usmerjen marketinško. No. Tako da dejansko malo člani zanima zares etablirati nekaj. Dejansko je lepo, če se vidi, če se opazi, tako ste vi opazili, da neko prevzame nekaj, ki se je začelo v društvu. Ker dejansko to je namen tega društva. Mislim, mi smo dejansko tu poskusimo novi pristopi in s tem popestriti dejansko ponudbo. No. Ja, konkretno, mislim, letos je tudi prišel do tega projekta dejansko, ker je Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije nas podprlo, ter naši sosedi, Alpe Adria, Alianca in Kultur Steiermark. Mičken podporo smo dobili tudi od našega JSKD. In seveda je odvisno od podpora. Mislim, takšni projekti so vedno in izključno odvisni podpore. Zato tudi, če se vračam na tisto vprašanje odprej, kaj ste me rekli, odprti ateljeji so drugi prevzeli, zato tudi ne strajamo, da je našo avtorsko pravico tisto projekt in ne vem kaj, ampak dejansko smo veseli, če nekdo prevzame, ampak seveda za projekti, ki so izven normala, se vedno rabi podpora. Tukaj vem, da Avstrijci so kazali veliko odprtost, nas v ministrstvu, po moje presenečenje, tudi po moje izkušnje, ampak dejansko lepo to. In jaz apeliram seveda na regionalni odgovorni ljudi in podjetnike, etc. Podpreti take inicijative, ko je našo društvo. Ob koncu vam želim le še miren Božič ter lepe praznične dni, ter da bi imeli srečo vedno ob sebi. Sebi na ta način lahko podarili tistim, ki jo dejansko potrebujejo. Na oddajo pa zaključujem v tem trenutku z utrinki prazničnega Slovengradca.